Hej, lep pozdrav. Danes bomo govorili ob Janezovem, to je odlomku iz prvega Janezovega pisma, tretje poglavje, ki govori o pravičnosti. In seveda, veliko je teh teorij, kaj je pravičnost, kdo je pravičen. No, tukaj nam Jezus pravzaprav, oziroma Janez zapiše Jezuse besede, kdo je pravzaprav pravičen. No in mislim, da Jezus kar dosti uporabno napiše, tako da celo lahko uporabimo tudi za svoje življenje. Pa na začetku zmolimo 10 koružnega venca za Klaro, za vse, ki so naše molitve najbolj potrebni, še posebej tudi za vse, ki so bolni ali pa za vse, ki so po operacijah, da bi kar najbolje okrevali. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne Tvojega usmiljenja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Prisluhnimo najprej odlomku iz prvega pisma apostola Janeza, tretje poglavje. Otročiči, nihče naj vas ne zavaja. Kdor dela pravico, je pravičen, kakor je Bog pravičen. Kdor dela greh, je iz hudiča, kajti hudič greši od začetka. Zato je prišel Božji sin, da bi razdejal hudičeva dela. Kdor je rojen iz Boga, ne dela greha, ker njegovo seme ostane v njem. In ne more grešiti, ker je rojen iz Boga. Potem se spoznajo Božji otroci in hudičevi otroci. Nobeden ni iz Boga, kdor ne dela pravice in ne ljubi svojega brata. Zanimiv pravzaprav odlomek, če bi temu tako rekel, ker nam Jezus pravzaprav tukaj na en zelo preprost način, zelo preprostimi besedami, pove pravzaprav, kdo je tisti, ki dela pravico. Če pa poznamo
evangeliji Jezusa Kristusa in seveda še kakšne druge dogodke iz njegovega življenja, pa se mi zdi en od zelo dobrih primerov, kjer Jezus v bistvu razodeva, kaj je pravičnost, ne? Kako ravnati, da smo blizu Bogu, bi tole razbrali lahko iz, če se spomnite dogodka, ko je bil Jezus skušan v puščavi. Tik pred začetkom svojega javnega delovanja je šel Jezus za 30 dni v puščavo, tam se je pustil in ob koncu tega 30-dnevnega časa je bil pravzaprav zelo švah in takrat se ga je hudič upal lotati. No in Jezus mu na zelo preprost način pove, kdo je tisti, ki je pravičen. Pravi takole, če zelo, nekako zelo povzamem, zelo skrajšam. Pravičen je, kdor ne išče koristi le zase, ampak jo išče tudi za druge. Potem pravičen je, kdor si upa kdaj reči tudi ne. Čeprav bo morda izgubil mal na, kako bi temu rekel, na sprejemljivosti ljudi. Evo, samo primerček povem, tako da bomo razumeli, zakaj v bistvu gre. Samo enega prijatelja, ki je pripovedoval enkrat, ko je bil še v vojski, prav pa sem šel s prijatelji ven. In smo se usedli v gostilno, pride natakarca, fant je živjal, kval tako je popil, in prv prav, jaz bi imper, drug prav, jaz bi imper, tret prav, no pa dajte še meni imper. No on, ta kolega pa prav, jaz bi pa en sok. In seveda vsi so se vanga takoj upičali, ne, pa so se malo norca delali, kva zdaj, da jaz decal nisem, kva dej per, pa tako, ne, no, že tako, ki nekaj posebenega, ne. On je pa se obrnil k njim pa rekel, čakaj, a sem jaz slučajno komu od vas kaj težil, ker ste si naročili pivo? Ja, nisi. Je rekel, lej, če jaz spoštujem, da vi pijete pivo, potem se mi zdi pošteno, da vi spoštujete tudi to, da jaz pač izberem sok. In od takrat naprej so bili zmenjeni. Dobro, je tudi daj popil kakšno pivo, ampak če naročil sok, sem ben več vanga ni spuščal, ne. Se raz znal reči tudi ne, si je upal reči ne, ne glede na to, ali bi izgubil sprejemljivost za te svoje prijatelje ali pa ne. Zato moramo imeti včasih tudi malo poguma. Pač pika. Torej, pravičen je, kdor si kdaj upa reči tudi ne. In Jezus pravi tudi to, pravičen je, kdor se zaveda, da hudič vedno vzame več, kot ti ponuja. Sej poznamo vsi skušnjave, tako dobro se sliši, ne, to pa bi, ne, bi se pa lotil, ne. Ampak na koncu koncev, ko potem seveda, recimo, kakšni skušnjavi popustimo, vidimo, da smo vedno več izgubili, kot smo pa s tem, ko smo jih popustili, pridobili. No, to je recimo, nam Jezus te tri stvari nam namigne, a ne, in pravi, če tega ne boste pozabili, oziroma boste tako delovali, boste pravični. Torej, kdor dela pravico, je pravičen, kakor je Bog pravičen. Potem druga stvar, ki jo Jezus izpostavi, je, sam zase pravi, Božji sin je prišel, da bi razdejal hudičeva dela. In zdaj, seveda se vprašamo, s čim pa Jezus dejansko razsuva hudičeva dela. Dela več ali manj, seveda, če povzamemo recimo tako na, rekel takole, čez prsta, ne, tri stvari. Bolnim vrača zdravje, tako da vidimo, da pravzaprav bolezen Bog bolj dopušča, kot pa si jo želi, a ne, da nam dosti krat tudi hudič marsikaj zakuha tudi na bolezenskem stanju, torej Jezus bolnim vrača zdravje, potem dela na povezovanju ljudi in dela za povezovanje med ljudmi in Bogom, ker ve, da od tam lahko črpamo moč. In dejansko, recimo, če pogledamo v življenju, če smo zdravi, če smo dobro povezani z ljudmi, se pravi, če imamo ene take kvalitetne stike z ljudmi, da se dobro počutimo med njimi, da se čutimo, recimo, ljubljene, pa da se tudi ljudje čutijo ljubljene in zaželene ob nas, in če imamo še eno tako kvaliteten odnos z Bogom, ja, jaz mislim, da dobro živimo. To si upam trditi. No in Jezus dejansko dela tako,
Tako da, če mu želimo slediti, je prav, da se tudi mi trudimo na tem področju. Zdaj, glih, bolnim vračati zdravje ne moremo, da se pa trudimo za eno dobro povezovanje med ljudmi, pa za eno dobro povezovanje z Bogom, to pa je v naši moči. Potem naprej Jezus nadaljuje, kdor je rojen iz Boga, ne dela greha. Ali pa, če rečem še bolj preprosto, Jezus v bistvu pravi, kdor je, oziroma pač Janez pravi, ne, malo uporablja Jezusove besede, kdor je krščen, ne greši. Mi pa vemo, da tudi mi, ki smo krščeni, grešimo. Ne bi rad postavljal Janeza na laž, ampak se mi pa zdi, da vendarle tudi krščeni, ko greši, dela drugače, ker bom rekel tako, na koncu koncev se tudi mi zavedamo, da ne delamo prav in se skušamo po svojih močeh poboljšati, popraviti. A ne? Pač po principu, Jezus, imam problem, ki je močnejši od mene, jaz tle pri tej ali pa pri tej izkušnjavi vedno popustim, daj, pomagaj mi. In Jezus poseže in dostikrat pomaga in se stvari obrača na bolje. Pri enih malo hitreje, pri drugih malo bolj počas, ampak s tem, s to zavestjo, da ne delamo prav, da se trudimo, ja, napredujemo. In potem zadnji podarek, apostol Janez zapiše, potem se spoznajo Božji otroci in hudičevi otroci. In doda, nobeden ni od Boga, kdor ne dela pravice in ne ljubi svojega brata. Zdaj, če bi seveda zelo povzel tele besede, bi rekel takole. Trudimo se torej za pravičnost, ne iščimo koristile zase, ampak tudi za druge. Upajmo si kdaj reči ne. Ne pozavimo, da hudič vedno več vzame, kot pa ponuja in radi pomagajmo ljudem v potrebi. Bomo tako živeli bolj kvalitetno, če rečem temu, mi pa tudi ljudje, ki živijo ob nas. Naj nam pri tem pomaga tudi Božji blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom, blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru, Bogu hvala. Ciao Betlehem, sin ljudi počivajo, Jožef in Marija pa na vrata trkata in čakata usmiljenja. In čakata usmiljenja. Pravnik, če ju ni sprejel, vsakdo za se le skrbi. Za Boga med množico ljudi. In tako še vidno ni prostora za Boga med množico ljudi. Ko boš stal ob jaslica, pri srci. Če se v tebi ne rodi, potem je vse zaman, božičani in srečeni. Če
tim je vse zaman, božičani in srečeni.